Živjo in dobrodošli v novem, tokrat mičkem drugačnem vlogu. Midva z Maksom sva namreč iz ledene Gorenjske pobegnila na precej bolj toplo Primorsko. Vmes sva si pa naredila še mičken izleta in sva se ustavila v eni magični vasici, kjer sem včasih zelo rada obiskala, ampak je že dolg časa nisem. Ja pa tudi nikoli nisem v zimskem času. Tako da pojmo pogledati, kako izgleda Štanjel februarja. Štanjel, kot mu pravijo domačini, je eno najstarejših naselij na Krasu in je prepoznano predvsem po svojem starem mestnem vaškem jedru. Ime je dobilo po zavetniku cerkve, svetem Danijelu, in ta grič je bil zaradi svoje strateške lege poseljen že v prazgodovini, utrjen pa je bil tudi v času antike. Kraj sam je bil prvič pisno omenjen že leta 1402 in ta starodaven pridih je čuten še danes. Njegovo značilno obrambno obzidje je iz 15. stoletja prebivalce ščitilo v času turških upadov, vrhunec razvoja pa je naselje doživelo v 16. in 17. stoletju in iz tega časa izvira tudi večina arhitekturnih značilnosti stavb, ki si jih lahko gledate še danes. No, v času med svetovnima vojnama pa je Štanjelu vtisnil svoj pečat arhitekt in tedanji župan Max Fabiani. In tale vrt, Ferrarijev vrt, po katerem sva se z Maxom sprehodila, je le eno izmed njegovih stvaritev. Njegovo 20-letno delo v Štanjelu zajema številne posege in ti skupaj kažejo arhitektovo vizijo nadgraditve obstoječih prostorskih kvalitet naselja z rešitvami, ki jih narekuje sodobni vsakdan. Posegi v staro naselje so bili usmerjeni v njegovo prilagoditev potrebam sodobnega življenja in sama obnova objektov z uvedbo njihove nove rabe dodatno kaže na arhitektovo daljnovidnost in inovativnost pri pristopu k dediščini. V tistem času je razmišljal o dostopnosti naselja za avtomobilski promet z ureditvijo sistema dostopov, kar boste videli, da je zelo dobro vidno še danes. Kapa! Midva sva se sprehodila cel krog, si ogledala vse te stavbe in se vmes na tej krožni poti ustavila tudi na krajšem postanku v kavarni na grajskem dvorišču. Takole bom rekla, če ste zavili za avtoceste za Štanje, si šte ogledati to čudovito vasico, potem pa nadaljujete v smeri proti Primorski. Je ena destinacija, ki si jo z otroci morate nujno ogledati. Lipica. Ogled kobilarne je definitivno posebno doživetje. Lipica je najstarejša evropska kobilarna, ki kontinuirano vzreja eno najstarejših kulturnih pasem konj. Kot taka nosi izjemen pomen kulturno-zgodovinske in naravne dediščine, tako za slovensko kot tudi za širše evropsko okolje. Vstopnina v samo kobilarno vam omogoča neomejeno zadrževanje na posestvu kobilarne Lipica v njihovem odpiralnem času. Vstopnina v kobilarno vključuje voden ali samostojen ogled, zadrževanje v njihovih hlevih, v njihovih drevoredih, travnikih. Skratka, ogromno enih površin za izkoristiti za vas, za malčke in verjemte, našemu Maksu se je v tem sanjal še cel teden. Lipica je tudi v zimskem času zanimiva, meni fenomenalna zaradi tega, ker ni gužve. Konjički so zuni in v hlevih, tako da ob plačilu stopnice grete lahko tudi v hleve, tako obožate konjičke, tako da ekstra bonus. Drugače pa tukaj ogromno enih drevoredov, kjer se lahko tudi sprehodite, imajo tudi igrala, zelo pomemben podatek. Tako da ja, če si želite nekako celostno izkoristiti dan, je kombinacija teh dveh izletov
odlična. Pa pa nadaljevati na morje, pa je vikend rešen. Se vidimo z morja.